so električni avtomobili zaradi možnosti vžiga baterije res nevarnejši od vozil, ki imajo ograjene motorje z notranjim zgorevanjem? To vprašanje se pojavi vsakokrat, ko kateri izmed njih konča v plamenih. Stroka in javnost glede tega ne soglašata povsem. Dejstvo pa je, da je gašenje požarov pri električnih avtomobilih precej zahtevnejše in nevarnejše. Darja Zupan. To je fotografija zgorelih električnih vozil v parkirni hiši na Trdinovi ulici v Ljubljani. Tole pa so posnetki, ki kažejo, kako je na cesti gorela električna Tesla. Glavni razlog za večino požarov pri električnih avtomobilih so mehanske okvare, takoj zatem pa težave z elektriko. In čeprav se morda zdi, da so tovrstni požari pogosti, statistika pravi drugače. Analize, ki jih imamo, pravijo, da je nekje od leta 2010 do junija lanskega leta zagorelo na 390 e-vozil. Če bi zdaj primerjali požare recimo e-vozil in pa vozil, ki jih poganjajo motor z notranjim zgorevanjem, je tistih slednjih za približno 20-krat več. Pri nas podatke o požarih pri električnih vozilih spremljajo od lani, ko je bilo takšnih primerov 7. Letos sta do zdaj zagoreli 2 električni vozili. Koliko požarov je bilo v povezavi z električnimi kolesi in motorji pri Centru za reševanje in zaščito ne beležijo? In kje električna vozila največkrat zagorijo? Po podatkih Nacionalnega združenja za požarno varnost na zunanjem parkirišču 29% med vožnjo, v četrtini primerov pa v podzemni garaži. Če zdaj govorimo recimo o teh novejših avtomobilih, za katere recimo domnevamo, da so brezhibni recimo, narejeni po standardih, so lahko vzrok tudi polnilnice. Tudi ta segment je pomemben. Zdaj, ko nekam avto zapeljamo in ga polnemo, da seveda ga polnemo, kot se ga polni, po navodilih. Kako pa je v takšnih primerih z gašenjem? Ko se enkrat baterija razgori, lahko pride tako imenovanega toplotnega pobega. Takrat pa imamo kar precej težav, zaradi tega, ker seveda to je teže pogasiti, temperature so zelo visoke in pa seveda nevarne snovi, ki nastanejo, takrat obravnavamo tudi takšno prometno nesrečo kot manjšo nesrečo za nevarnimi snovmi. So to požari, ki se razvijajo izredno hitro, nas presenetijo. Te baterije, tudi če je recimo to majhna baterija, recimo, ki je v skiroju, ki ga poganjajo litijonske baterije, lahko dajo plamen, ki je visok tudi 1,5 metra. In ta plamen potem lahko vžiga vse, kar gorljivega okoli tega skiroja je. In če recimo takšen skiro polnemo nekje v stanovanju, je to lahko zavesa, sedežna garnitura, fotelj, karkoli. Pri gorenju baterije nastaja tudi veliko dima, za gašenje pa je potrebno tudi bistveno več vode. Baterije morajo gasilci z vodo ohlajati kar nekaj ur, saj lahko te ponovno zagorijo. In zaradi tega se tudi velikokrat potem ali te baterije potaplja, ali pa zelo, zelo dolgo ohlajuje. In tudi, ko je enkrat zadeva dovolj ohlajena oziroma, ko je dokončno pogašena, če rečemo pogasilsko, se takšna vozila dajo v tako imenovano karanteno, da ne bi prišlo do ponovnega vžiga. Gasilci pozivajo, naj bodo ljudje še posebej previdni pri polnjenju električnih koles in skirojev. Lahko pride do kakšnih kolih poškodb teh baterij, niti mogoče nezaznavne za naše oko in zaradi tega lahko pride pri polnjenju do samega vžiga, hitrejše. In ker imamo recimo neki hotelski sobi, primer neko baterijo, ki jo polnemo, seveda imamo lahko zelo hiter razvoj samega požara. Raziskovalci se poglobljeno posvečajo izboljševanju baterij na Ljubljanski fakulteti za strojništvo, da nimo za njihovo večjo varnost razvijajo tako imenovana virtualna zaznavala. Virtualna zaznavala so pa zelo napredni fizikalno osnovani modeli, ki se izračunavajo v realnem času fizikalno osnovani med tem, ko baterija deluje. Torej deluje kot nek digitalen dvojček in z njimi lahko med delovanjem baterije virtualno vidimo v procese, ki se odvijajo v baterijah. Na ta način pa uspemo mnogo bolje ugotoviti, kakšni so procesi v baterijah, kakšne so težave in seveda ustrezno ravnati z baterijami, da se izognemo ali prehitremu staranju ali varnostnim težavam. V prihodnosti nameravajo razviti tudi aplikacijo za spremljanje stanja baterij. Na prototipi ravni bomo te funkcionalnosti tudi sposobni demonstrirati in tako pokazati, kako lahko med delovanjem baterije nekako virtualno gledamo v baterijo. Ta zamisel je navdušila že številne pomembne proizvajalce avtomobilov, saj je njen cilj prav izboljšana varnost baterij v prihodnosti. Toliko za danes. Vabljeni v našo družbo znova čez teden dni. Do takrat pa pazite nase in na svoj denar.